pozdravljam v skupščini, na redni skupščini nogometnega društva Lendava 1903. Pozdravljam vse člane društva, enega člana medijev, večjih ni, in vse goste. Predlagam naslednji dnevni red. Izvolitev organov skupščine, verifikacijske komisije, delovnega predsedstva, overovatelja, zapisnika in zapisnikarja, potem poročila o delu društva v letu 2013 in razprava o poročilih društva na to plani in aktivnosti v letu 2014 in izpopolnitev članov upravnega odbora, predlogi in pobude razlog. Dajem na glasovanje, se strinjate z dnevnim redom, če se strinjate, dvignimo roke ali te kartice za. Čak je za, samo zdvigom rok, potrpimo dnevni red, če se strinjate. Jaz bi imel eno pripombo. Dobro, izvoli. Pred otvoritvijo dnevnega reda me zanima, kdo je sklical skupščino. Na obvestilu piše, da je to upravni odbor. Pravzaprav skupščino sem sklical jaz, ker je to ena izmed mojih nalog. Ne, po statutu se robi vek, da sklicuje skupščino. Ja, ampak upravni odbor je pomanjkljiv, ne? Kot vemo, se bomo kasneje prišli do tega, da... No, ravno zaradi tega sprašujem, zato ker upravni odbor je še vedno sestavljen iz štirih članov, petega člana ni. Dva člana sta v odstopu. Odstop skupščina teh dveh članov ni potrdila. Da. Drži? Drži. Iz petih članov, en član ne hodi, no, aktiven, dva so v odstopu, dva so pa še tu aktivna. Torej, ne moremo sklicati skupščine, ta dva člana upravnega odbora. Ja, ampak skupščina pa mora biti po statutu, vsekakor mora biti. Na vsak način, vsako leto enkrat. Dobro, zdaj mi povej, glede na to, da je v šesti točki izpopolnitev člana upravnega odbora. Da. Ali imam jaz pravico kot član upravnega odbora glasovati v pač teh petih točkah? Ne, v šesti. Že, a ja, v petih točkah, da se daje. Torej, predlagamo, da bi spremenili vrstni let, da se prej izpopolni. Daj prvo točko razrešitev teh dveh članov, ki sta dala osobno izjavo. Dobro. To je moj predlog, ne vem, če se strinjam. Ja, se strinjamo s predlogom, samo kdo o tem glasuje. Tisti zeleni ali vsi? Vsi, da je skupščina glasuje. Ne pa, ja, pa bo v imenu skupščine glasuje tisti, ki so povlaščeni. Ja, da še idemo izmed članov za glasovanje. Skupščino otvorijo ustanovitelji, upravni odbor in pa sponzorji. Sponzorji in eden izmed članov. Na vsakih 50 članov pojede. Da je očitno manj kot 50, se pravi enega izberemo in bo glasoval v imenu. On že ima. Pa daj. Daj pišta ga, koliko govori, daj glasuje. Ene mora še glasovati od njih. Da nič od fem. Vsakih dopolnjenih 50, teh je zdaj manj kot 50, se pravi, ne vem, 20, koliko. Če bi jih bilo 51, bi jih dva glasovali. Pa daj, idi glas. Če je več kak 50, te eden. Ne, do 50, na vsakih 50 eden. Tako je moja razlaga. Kako je vaša razlaga? Se pravi, en glas še pripada komu iz... članov, ki so tukaj. Po moje pripada, ne? So plačali salarijo? Član je tisti. Dobro, potem pač. Eni so, eni ti, oziroma za njih je klub. Samo deca so. Pristop te izjave imajo, ne? To je drugo, pusti ti deca. Ja, pa so člani kluba. Ja, mi drugi pa nismo. Dobro, te pa eden glas manj. Ugotavljam sklepčnost, koliko nas je tistih, ko glasujemo, dvignimo, dajmo zeleno barvo. Ena, dva, ti se šteješ dvakrat, je štiri, pet, šest, sedem, osem, devet. Ugotavljam, da smo sklepčni. Dajem na glasovanje predlog Doma Mirana glede spremembe dnevnega reda, da bi prej glasovali o razrešitvi članov v odstopu. Kdo je za? Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem. Torej,
8, 9, normal tudi dva glasa. Dva gospoda imata dva glasa od sponzorjev, gospod Zlegarpica, Hozijan in gospod Zeko Parka. Torej, enoglasno smo sprejeli predlog, predlagam, da razrešimo dva člana upravnega odbora, ki sta v odstopu že od 17. leta, samo smo rabili skupščino, da potrdimo ta odstop. Želi kdo kaj pripomniti, glede okoliščina bomo tak prišli na glasovanje. Če ni pripomb, predlagam, da razrešimo dva člana v odstopu. To sta gospod Levačič in gospod Doma. Ne. Utroša, Utroša. Gospod Utroša in gospod Levačič. Ne, Doma. Ti si bil tajnik, ti si bil tajnik, aha, gospod Utroša pa gospod Doma, sta v odstopu. Kdo se strinja z razrešitvijo teh dveh članov? Prosim, naj dvigne. Eden je proti, za, dva, čakaj, prvo, kdo je za? Eden za, dva, tri, ti si, obrni, da vidim. Tri, štiri, štiri, pet, šest, proti pa ena, dva, tri, štiri. Ugotavljam, da smo sprejeli odstop dveh članov. Torej, prehajamo na dnevni red, naslednja točka izvolitev organov skupščine. Moramo izvoliti verifikacijsko komisijo, delovno predsedstvo in overovatelja ter zapisnikarja. Predlagam, da bi bil zapisnikar glede tajni kluba. Bomo glasovali v paketu, ne? Da ne bomo zavlačevali. Za delovno predsedstvo predlagam prvo podpisanega gospoda Gerenčerja, ustanovitelja in gospoda Požgaja. Za verifikacijsko komisijo, upam, da se strinjate gospod Doba in koga mi še dali verifikacijsko, smo rekli. Ne, da že je bilo. Hačič, se strinjaš z predlogom? On se strinja. In še dva overovatelja. Kjera dva bi lahko? Kdo se javi? Gospod Radoš, recimo, pa še enega. Da ne bomo zavlačevali s tomi procedurami. Kdo bi se še javil za overovatelja? Hačič praši. Dobro, ok. Se strinjamo za temi predlogi, ali ima kdo kaj proti, recimo od kandidatov, da se ne strinja, ali od teh, ko glasujemo, če ima kdo kaj proti. Če nima nihče nič proti, dajem na glasovanje. Tole se stavo, ko boš ti kasneje ponovil, če izglasujemo, ne. Za, dvakrat za, dvakrat za. Ugotavljam, da smo enoglasno sprejeli predlog. Torej, delovno predsedstvo je v sestavi gospod Gerenčer pa Požgaj. Tako. Verifikacijska komisija gospod Doma in gospod Hadžić starejši. Overovatelj je Hadžić mlajši in kdo je še? In gospod Radoš. Predajam mesto in besedo delovnemu predsedstvu. Izvolite. Dajte še stolta. Požgaj, pozdaj cikaj pa. Pozdravljam in hvala za upanju. Tu smo zdaj drugo točko lahko zaključimo. Zdaj pa bi šli na poročila prvo predsednika. Poročila predsednika. Ne bom kaj dosti zavlačeval. Vedno radi začnemo z zgodovino. Vemo, da je
da so začetki nogometne igre v Lendavi se, se pojavili pred 110 leti. To smo letos tudi obeležili, leta 1903. Torej, le eno leto za slovitim Realom in 4 leta za Barcelono. Pomeni, da smo kljub svoji majhnosti veliki, se predstavljamo z igro po nogometu v Sloveniji. V teh časih je bila Lendava pomemben trgovski, kulturni in gospodarski center in tudi športni. Prva dežnikarna, tiskarna, prvi nogometni klub in še bi lahko naštevali. Pred 10 leti, ko smo slavili 100. obletnico igranja nogometa v Lendavi, se nas je peščica zbrala pred starimi slačilnicami, kjer smo zagrenjeno stali, saj je nafta ravno istega leta izpadla iz 3. slovenske nogometne lige. Zato se je zgodil velik preobrat, lendavski klub se je sunkovito pospel pred slovensko nogometno elito, kjer je uspešno nastopal 8 let. Bil je v veselje lendavčanom. Izgrajen je bil novi stadion, dobili smo reflektorje. No, na to je prišlo do najhujšega, do stečaja kluba. Še hujši udarec za nas je bil, da so usodo članske vrste delili tudi mlajši naraščaji. Leta in leta trdega dela je padlo v vodo. Izgleda me je brezupno, vendar je nemirna lendavska kriz znova prišla do izraza. Vsak poraz je nov izziv za zmago. Skupinica ljudi, podprta z novijaško skupino Gorgone, se ni pomirila z razpadom. Ustanovili so novi klub, Nafto 1903. Vzniknil je iz pepela in znova združuje ljubitelje te plemenite igre v Lendavi in širši okolici. Uspešni niso tisti, ki nikoli ne padajo, temveč tisti, ki padajo in potem stanejo ter gredo spet naprej. Jaz sem ta klub prevzel pred 1 letom. Takrat se je ta klub porajal, prebujal. Vse dobro spomnim, so mladici delali z 3 trenerji v nemogočih pogojih, potrdi, če je tak. Ja, pozabil sem upravičiti vodjo mladinske šole oziroma koordinatorja, ki ne more priti. Mogoče bo kasneje, sari, kaj povedal v mladinske šole. Dobro, Šoš se je upravičil. Potem so ti mladinci se zorganizirali, delalo je z njimi v preteklem letu, saj je ta, to poročilo za leto 2013, je delalo še 7 trenerjev, kasneje je gospod Solarič odstopil, 6 trenerjev, starejše kategorije v 17, tudi 19 so se ponovno uspeli plasirati v zvezdni rang, v drugo ligo, in tam tudi obdržali svoj položaj. Prvo leto, ko sem prevzel leta 2013, so bile prav selekcije uvrščene na prvo mesto v svojih ligah. Sedaj smo žal že drugič izgubili kvalifikacije za prvo ligo z naraščajem z generacijo U15. Člani so bili v Pomorski ligi, ki smo jo potem z eno serijo zmag, 7 zmag, tudi z lahkoto osvojili prvo mesto in se uvrstili v 3. ligo. Kot novinci smo v velikih turbulencijah v jesenskem obdobju, kasneje pa tudi meseca maja, zasedli 7. mesto, kar seveda po eni strani za novinca pomeni dobro uvrstitev, ampak apetiti so verjetno bili večji. Trener je, sprva je ekipo v mojem mandatu po gospodu Baši prevzel David, Ivan David, ki je pravim za to serijo zmag in tudi z enim zmagovitim turnirjem v poletnem času dal odpoved na začetku prvenstva. Na pomoč je priskočil gospod Nemet Imre, ki je prav tako odstopil meseca maja. Zadnje 3 tekme je bil rešitelj gospod Malačič. Za naslednje ukrepe se bo pa korake, se bo pa odločil novi upravni odbor, ki bo izvoljen, upam, danes.
kaj se je še zgodilo tega leta. Poleti smo imeli proslavo 110. obletnice kluba in smo jo, mislim, častno proslavili. Na Svečani akademiji v kulturnem domu oziroma gledališču je nastopila folklorna skupina Citrarje. Slavnostni govor je držal gospod župan. Za to priložnost so napravili kratki film v studiju Lendava. Mislim, še posebej zahvaljujem za to delo. Nastopila je plesna skupina Zeko in še novo ustanovljena skupina, akustična skupina Offside. Gosti so bili iz vrha medobčinske nogometne zveze ter predstavniki Vanja Robna Rugosevečeg in nogometnog saveza Hrvatske. Po proslavi je bil turnir tako mlajših generacij kot članov. Člani so ta turnir zmagali, premagali smo, da vas spomnim, tudi druga ligaša ZTE. Sledil je večer za glasbo, ki pa ni najboljši uspel. Povedal bi še o viziji kluba, nekaj besed. Vizija je kluba je lahko dolgoročna in kratkoročna. Dolgoročna vizija kluba, strnil se v petih točkah. Prva je, v klub je treba vključiti čim večje število mladih, ambicioznih ljudi, ki so na tak ali drugačen način povezani s klubom in jim delo v klubu ne pomeni lastno koriščanje ali samo promocija. Ljudi, ki enako razmišljajo in jim je edino vodilo uspešnost kluba. Kot druga točka je poskrbeti za afirmacijo mladih igralcev iz lastne nogometne šole. Mladinski program mora biti temelj za razvoj kluba, zato ga moramo dvigniti na še višji nivo. Tretja točka je, klub mora biti odprt in sodelovati z okoliškimi klubi. To že praktiziramo od poleta oziroma Slovije Martina Muri, pa Murskega središča, Lenti, Redič, tudi ZTE. In še naprej bi to širil. Graditi moramo začeti od temeljev. Kot četrta točka, največja naloga naše današnje skupščine je, da postavimo novi čvrsti upravni odbor, na katerem bo delo bodoče delo. Sestavljen mora biti iz zainteresiranih ljudi. In še ena dolgoročna vizija kluba mora biti, da moramo vrniti gledalce na tribune stadiona. Pri temu bodo številni lokalni derbi v prihodnji sezoni. Kot kratkoročna vizija bi pod prvo točko uvrstil, glede na to, da je prioritetna športna panoga v lokalnem okolju nogomet, gre za najmnožičnejšo in po tradiciji najbogatejšo športno panogo in da ima Lendava dobre infrastrukturne pogoje za razvoj nogometa, bodo prioritetni projekti usmerjeni v izboljšanje dela mladinske šole nogometa, tako kvantitativno kot kvalitativno, z nudenjem organizacijske pomoči strokovnemu kadru in nadziranju njihovega dela. Druga točka, hkrati je pa potrebno vložke v infrastrukturo opravičiti z primernimi vsebinami. Zdaj ozirom na to, da je nogometna zveza Slovenije ustanovila 4 tretje lige namesto dosedanjih dveh, bo nujno skupaj s stroški padel tudi nivo kvalitete nogometa. V tej novi tretji ligi, po mojem mnenju, je opravičljivo le prvo mesto za Lafto, vse ostalo se šteje kot neuspeh. Lendava si zasluži dober nogomet. Tudi Pomurje si zasluži dober nogomet in ga bo hvalo tudi imelo. Razvil se bo najmanj en nogometni center, vprašanje je nekateri. Upam, da bo to Lendava. Nekaj besed bi še o problemih, ki se nas zatevajo. Seveda, nismo imuni na to. Največji problem v klubu, največji problemi se pojavljajo zaradi finančnih težav. In verjetno v tej težki gospodarski situaciji ima večina klubov podobnega ranga. Naši koraki morajo biti strpni in ne smemo prehitevati. Bistveno je, da gradimo postopoma čvrsto in zanesljivo. Kljub temu vendar moramo stopiti korak naprej. Problematična je bila tudi nedisciplina, saj smo poleg številnih kazni bili v postopku tudi različnih komisij nogometne zveze Slovenije.
licenčna, disciplinska, policijske uprave, inšpektorja za šolstvo in šport. Če želite, lahko se poglobimo, razšledimo to, ampak ne vem, če je to namen skupščine. Upam, da so bila nihanja našega dela v preteklem letu, ki so tako značilna za mlade kolektive, le del porodnih krčev in bodo z izkušnjami postopoma izvedele. Upam, da nas čaka nekoliko boljša prihodnost. Hvala za posluh. Izvolite naprej. Točka bi pa o tem razpravo. Hvala lepa. Zdaj, po nogometni šoli kdo bo? Veste, kaj beseda vi, če nimate nič, pa dajte vprašanje postavi. Na par besed bi to povedal. Dobro. Škoda, da ne zdaj to vodim manjskega programa, ker me je zdaj spravil res v nerodne položaje, ker bi to moralo biti poročilo pripravljeno. Pa ne prvič. Ko smo začeli z mladinsko šolo, smo imeli praktično 72 registriranih igralcev v kategorijah od U7 do U19. Zdaj na koncu sezone imamo 112 registriranih članov, kateri vedno trenirajo in tekmujejo v ligah od U7 do U19. Prvotni cilj mladinskega programa za to sezono je bilo to, da ekipe U17 in U19 ostanejo v drugi mladinski ligi vsod. To nam je tudi uspelo. Drugi cilj pa je bil, da U15 ekipo spravimo v prvo ligo. Žal nam to včeraj ni uspelo. Izpadli smo praktično na penale. Glede delovanja mladinskega programa bi še to povedal, da smo imeli težave tudi organizacijsko, kak tudi na tehničnem planu. Imeli smo tudi neka nesoglasja glede te afirmacije teh igralcev U17 in U19 v prvo ekipo. Tu moramo še dosti napraviti, kako na eni valovni dolžini, ker je tudi sam Beška ni potekalo to, kak smo zamislili in kak smo se tudi dogovorili, enkrat na enem sestanku. To se da nasprotje. Tako, in cilj pa mora biti, da zadržimo te igralce in da pridobimo več novih članov. Tu pa bi potem apeliral, kaj bi tu trebalo tudi to šolo malo nadgraditi z določenimi ljudmi, kateri znajo to delati, ker zdaj se je malo izkristaliziralo praktično, kdo lahko, pa kdo ne more opravljati določene funkcije. To je tudi jasno. Ja sem tu. Če smem nazaj prositi za besedo, Feli je zaključil, ne? Si zaključil? Ja. Malo prej sem pozabil, sem razčlenil to sestavo igralcev. To so bile stalne kritike. Od 24 igralcev, ki so občasno nastopali za prvo moštvo, je bilo članov naftine šole 14. Se pravi več kot polovica, ker so bile kritike, da domačih moči ne uporabljamo. Juniori so bili tudi vključeni, teh je bilo 6. Tujcev je pa bilo 11, to je nekoliko prevelika številka. Ampak gre na račun tega za naše strateške lege, ki smo tu v bližini obeh mej. Od 11 tujcev je bilo 6 Mađarov in 5 Hrvatov. S tem, da se te skupine nekoliko prekrivajo, ker dva juniorja sta Mađara in... Ne, to sta praktično naša člana več 4 leta. Ja, pa tudi samo je naftaš, ampak ljub temu jih štejem, da sem jih tu uvrstil 5 tujcev. Taka je statistika. Hvala lepa za to intervenco. Hvala lepa, zdaj pa še finančno poročitev. Če mali vprašanje. Pa skupaj. Pa na koncu bo razpravo. Finančno poročilo bom pa predstavil jaz. Lepo pozdravljam tudi v mojem imenu. Del finančnega poročila je poslan in pa računovodski del. Vedam to, da je predsednik že predstavil poslovni del oziroma delovanje društva v 2013, bom pa še računovodski del.
in sicer bilanco stanja in pa izkaz poslovnega izida. Na dan 31.12. smo imeli na ovom tu kratkoročnih poslovnih terjatev 815 € in te kratkoročne poslovne terjatve so se nanašale na kupca Sava Turizem za storitve sponzoriranja za mesec december. Med kratkoročnimi sredstvi imamo še evidentirano tudi denarna sredstva, ki so na dan 31.12. znašala 907 €, to je stanje na poslovnem računu društva. Od obveznosti do virov sredstva izkazujemo na društvenem skladu negativen saldo, in sicer višine 13.813 €, ki predstavlja kumulirani presežek odhodkov nad prihodki iz leta 2012 in 2013. Med kratkoročnimi obveznosti pa izkazujemo kratkoročne poslovne obveznosti in pa kratkoročne dolgove do članov. Od kratkoročnih obveznosti na dan 31.12.2013 so znašale 8.735 €, od teh je predstavljajo obveznosti do dobaviteljev 6.846 €. To so več računi, ki so deloma že zapadli v letu 2013, deloma pa še zapadli v letu 2014. Do današnjega dne je del bil poravnan, nekateri so pa še odprti. Prav tako se pa med kratkoročnimi obveznosti vodijo obveznosti za plače in prispevke za mesec december, in sicer za zaposlitev dveh javnih delavcev, ki smo jih imeli zaposlenje do konca leta 2013. Te obveznosti so znašale 1889 €. Med kratkoročnimi dolgovi do članov pa smo na dan 31.12. evidentirali dolgove v višini 6.800 € in predstavljajo obveznosti do igralcev za prevozne stroške za mesec oktober in november, ki so bili poravnani v letu 2014. Pri izkazu poslovnega izida, v katerem so zajeti prihodki in odhodki društva, bi najprej predstavil prihodke od dejavnosti in druge prihodke. Tu so zajete dotacije iz proračunskih sredstev občine Lendava, Zavoda za zaposlovanje za financiranje stroškov dela javnih del, prejeta sredstva strani Sveta mladih za financiranje mladinskega programa, sponzorska sredstva, prihodki od stopnin, prihodki od prodaje pijače ter drugi prihodki. Posamezne postavke so prav tako evidentirane, in sicer so dotacije iz občine Lendava iznašale 17.922 €, pa dotacija iz Zavoda za poslovanje 8.994 €, dotacija iz Sveta mladih 20.400 € in pa prihodki od prodaje blaga in storitev 49.165 €, med katere spadajo prihodki od sponzoriranja v višini 42.317 €, po stopnina v višini 5.100 €, prihodki prodaje pijače, šank, torej 1.748 € in pa drugi prihodki, ki so znašali 3.456 €, na te se nanašajo donacije fizičnih in pravnih oseb ter vračilo stroškov sodnikov in mene za Lendave, kar je znašalo 456 €. Skupaj so prihodki znašali v letu 2013 99.937 €. Med poslovnimi odhodki imamo evidentirane stroške materijala in storitev, v katere spadajo stroške nabavne prerazprodanega blaga, prepovezan s prodajo trgovskega blaga in pa stroški materijala. Med stroški in storitev pa imamo evidentirano stroške prevoznih storitev, stroški storitev v zvezi z vzdrževanjem, najemnine, povračila stroška v zvezi z delom, stroške plačilnega prometa in bančnih storitev, stroške intelektualnih in osebnih storitev, stroške reklame, reprezentance in pa stroške drugih storitev. Sami stroški so evidentirani v naslednjem znesku. Stroški blaga in materijala v višini 8.790 €, stroški storitev v višini 86.108 €.
med stroški storitev imamo evidentirani stroški prevoznih storitev za 3580.